Živa, dobrodošla na mojem kanalu. Danes nas čaka en ful zabaven video in sicer nanos make-upa s pomočjo tele šablonce v tej vrečki, ki je vsestranska in obljublja, da je nanos make-upa z njo enostavnejše, hitrejše in jaz mislim, da bomo to, kar obljublja, najbolj testirali tako, da naredimo kar en test na kameri. Tako da, če te zanima, kako se bo tale šablona obnesla, mene že ful, glej naprej. Pa dajmo odpreti tole čudežno vrečko. Notri sta dve stvari. Prva stvar je tale šablona, zelo majhna na izgled, je pa z namenom tako različno izrezana. Tukaj lahko vidiš, da je tako mičko na noter, potem tle ravne linije, tukaj mičko bolj zaobljene, navodila pa bojo vse razložila, upam da. Ok, v prvem kvadratku piše, da si z njo lahko pomagamo pri nanosu eyelinerja. Se pravi, je tale špička tule pri kotičku veke, obrnena takole in z njo potem narišeš eyeliner črto. Bomo testirale. Drug kvadratek pravi, da če obrnemo takole, kjer je tale mečkem bolj zaobljen del, da lahko z njo naredimo dvojno eyeliner črto. Če obrnemo takole, lahko z njo nanesemo senčilo. Četrta stvar naj bi pomagala oziroma preprečila maskari, da se preslika pod veko, super. In še peta stvar prepreči, da bi naša šminka kam pobegala. Torej za pet stvari obljubila, da je učinkovita in jaz že komaj čakam, da začnemo. Da bo tale šablona imela res čist enake možnosti, kakor sicer, kar se ustvarja make-up, bomo začele kar s primerjem, ker je tako senčka, kot se skozi ponavljam, bolj pigmentirana. Evo, nanesem na veko. In utapkam tale primer oziroma podlago za oči kar s prstom. V tem videu bom tudi prvič testirala tole Catrice paletko, ko sem jo predstavila v prejšnjem videu, kjer je noter tako osvetljevalec kot blusher. Tako da bomo danes testirali in tole šablono in Catrice paletko. Združimo kar dva v enem. Vzemem tole, ta prvo bež senčilo, ker bomo začele z nanosom senčke v pregib veke. Vzamem šablono, tukaj na navodilih gledam, da mora biti tale zaobljen del tule pri kotičku, tale pa na začetku. Tako da, evo, obrnem čisto po navodilih. Na prvi pogled mi deluje mečkom premajhna. Ne vem, kako funkcionira, če ima kakšna res zelo majhne oči, kakšna pa res zelo velike. To je mogoče prvi minus, ko ga opazim, ampak se vsem pustim presenetati. Kaj pa zdaj, ki zmanjka, je bi rada potegnila do tukaj dol. Počutim se ful nerodno s to šablono, pa kakor sem rekla, senčko sem nanesla sam do tukaj, ker enostavno je, kdaj premala za moje velike oči. Bom testirala še na drugi strani, če bo tukaj kaj lažje. Se pravi, zdaj obrnem takole, vedno mora biti ta zaobljen del pri kotičku, ta prirezan na noter, pa na začetku. Se pravi takole in cak. A vidite, to me nekako moti, ker ne moram zdaj s to šablono potegniti še do tukaj, ne? Tako da moram potem kar prostati ščopiče malo kako. Kaj je to zdaj nastalo? Nekaj ne zgleda dobro. Ok, dajmo pomočati ščopiče v tole rjavo senčko. Ok, druga stvar, ki jo opazim, ker smo seveda delale po šabloni, se je tule naredila neverjetno ostra linija. Tako da obvezno potem s čopičem za zablendanje bo treba to ful zblendati. In še bolj je ostra, kakor sicer, ki nanašaš brez tega. Tako da se mi zdi, da imaš potem dvojno delo. Ok, vzemem čopič za zabrisovanje, pa da vidim, kaj bo nastalo. Probavam in probavam, ampak zaenkrat mi ni všeč. Dajmo še nekaj probati. Bom ponovno pomočila v tole rjavo senčko, malo tresla.
in spustila to šablono mečko nižji, če bo pol kaj lažji, bomo videli. Pa lahko bi bila mečkem bolj trda, tudi to me zmot. Evo, takole. Ne, ne, pri meni ne deluje, prav ful sem štorasta s to šablonco, res. In zdaj spet je ta ostra linija, malo sem jo že zabrisala, ampak je zdaj vse nekako preveč vodoravno. Tako da gremo mi raj poskusati, kaj se bo zgodil, ko nanesem eyeliner. In navodila pravijo, da moraš tale zaobljen del prislon tule na kotiček veke in potem s tem ravnim delom. A vidite, en je mečkem bolj tak zaobljen, na drugi strani pa bolj raven in ta ne bi bil za nanos eyelinerja. Cool, ok, tale črtica mi je zelo lepo uspela, samo kaj pa zdaj? Očitno moraš potem vsem s prosto roko sam narisati. A se nam ne trese roka ponavadi glih najbolj tukaj, pri tem delu? Kaj pa, če obrnem to zadevo zdaj še? Ne, bom dokončala s prosto roko. Tako sem rešila, ampak ni mi čist jasno. Tretji kvadratek potem pravi, da je za nanos dvojnega eyelinerja. Tega ne bom zdaj delala, ker glede na obliko tega eyelinerja ne bi šlo. Sem na polovici tega testiranja in zaenkrat je 2-0, tako da in nič kaj dobro ne kaže. Tretja stvar kaže, da jo obrnemo takole in bo preprečila, da se bo maskara torej preslikala na kožo. Pa da vidimo. Kako bom pa zdaj maskaro nanesla? Imam vsem štoras, no, tako da vam priporočam, da je tale glavica od te maskare čim tanjša. In še zadnja stvar, ne bi preprečila, da bi šla šminka čez usta. Tako da, kjer bom danes uporabila, gremo zbrati. Bom zbrala tole rozasto od znamke Love. Kako se zdaj lotati? Danes pa moraš pol cel čas premikati, ali kako? Čez ni šlo, no. Ok, jaz bom to kar pustila, ker se mi zdi prav trapast. Mislim, da je nanos takole brez te šablone prav lažji. Kaj ne rečem, punce moje? Ta šablona je saj pri meni pogorela pri vseh štirih točkah. Peto sem spustila, kakor sem rekla, lahko bi nanesla tudi tale dvojni eyeliner, ampak glede na obliko eyelinerja, ki sem si ga narisala, ne bi šlo oziroma bi bilo preveč. Tako da moja ocena o tej šabloni ni ok, meni čist nič ne korist. Če imaš ti kakšno drugačno izkušnjo, pozitivno ali pa negativno, bom vesela, če mi sporoči spodaj v komentarju. Mogoče sem jaz kaj narobe uporabljala, mogoče sem jaz kaj narobe naredila, ne vem, ampak dejansko pri meni se ni obnesel na nobeni točki. To je to, ne mi pozabiti slediti na Facebooku in Instagramu, vesela pa bom, če se naročiš tudi na moj kanal za še več videosebin. Lepo se imej in do naslednjič, poljubčki. Čau!